Z vladne strani in strani državnih organov je večkrat izpostavljeno, da je Slovenija ena izmed evropskih držav z najvišjim deležem prometnih nesreč. Vzrok za le-te je velikokrat pripisan alkoholu, pozabljene pa so nepregledne, ozke, zdelane ceste. Ena izmed takih je cesta Gorenja vas, Hotavlje, ki so jo v znak protesta pobudniki zaprli za 5 minut. Mi trije smo se bili skupaj odločili, glede na to, no, da se zadnje 2 leti na projektih na državnih cestah v občini Gorenja vas, Poljane, nič ne premika, da naredimo kratko par minutno zaporo. Zapora je služila kot opozorilo na hitro nastali prometni kaos, ki je na tej lokaciji večkrat dnevno prisoten, saj odsek vsakodnevno prevozi več kot 4500 voznikov. Mi dva skupaj z našim poslancem, gospodom Mahničem, sva se skupaj trudila, da bi prišel do rekonstrukcije vseh 3 cest. Tu je Gorenja vas, Todraž, Gorenja vas, Hotavlje in pa Trebija, Sovodenj. Rekonstrukcija cest je bila v času vlade Janeza Janše pripeljana že zelo daleč do točke, ko je bil projekt pripravljen za izvedbo z zagotovljenimi finančnimi sredstvi. Lansko leto bi se moral začeti odkup zemljišč, jeseni razpis, v trenutnem obdobju pa bi se morala pričeti gradnja, ki bi bila do leta 2026 zaključena. Vlada Roberta Goloba je vzela denar s postavk za to cesto, tako da je do leta 2027 na tej cesti nič evrov. V zadnjih 10 letih je ta odsek terjal 2 smrtni žrtvi. Hoja po tej cesti je dobesedno, bom rekel, smrtno nevarna. To je kolesarjenje nevarno, srečavanje kamionov, avtobusov, to samo imamo srečo, da se ni zgodila tukaj kakšna hušna nesreča, da ni avtobus z otroki zapeljal pod cesto ali se zaletel s kamionom. Ravno zato je projekt obnove nujno potreben, saj zajema razširitev cestišča, prav tako umestitev pločnika, a trenutna vlada za projekt ne pokaže zanimanja. Je bilo v parlamentu rečeno, da sedaj gre denar za zeleni prehod, med tem tudi kolesarske povezave. Mi imamo praktično že sprojektirano kolesarsko povezavo od Škofje Loke do Poljan in potem naprej do Žirov. Za to cesto, za to kolesarsko stezo je že bil zagotovljen tudi denar v proračunu za naslednja leta, vendar je bil ob zadnjem rebalansu tudi za kolesarsko stezo oduzet ta denar. Prav tako je vlada umaknila že zagotovljena sredstva za ureditev ceste Gorenja vas Todraž, za cesto Trebija Sovodenj, kjer manjka le še zadnjih 500 metrov, pa razpisa in izbire izvajalca del ni videti od nikoder. Razlog, zakaj je temu tako, ni znan, a financiranje ne bi smelo predstavljati težav. Ob vseh teh milijardah, ki so v proračunu, je letos za to cesto potrebnih 100 tisoč evrov, da začnemo z odkupi zemljišč in jeseni razpis. V naslednjem letu pa že 500 000 evrov lahko zagotovi rekonstrukcijo te ceste. Mahnič dodaja, da so pogovori z direkcijo v teku, a da obljuba dela dolg. Ukolikor ne bo prejetega nobenega odgovora na tokratni protest, napoveduje še večje in obsežnejše proteste.